Z začetkom septembra je vpisanih 150 otrok, tako da sprejmemo 150 malčkov, tekom leta pa se skupine še polnijo v zvezi s temi kasnejšimi vpisi. Drugače je 10 oddelkov, nekaj prostora še imamo, zelo ponosni pa smo, da imamo tudi telovadnico in pa gibalnico. Pridobili smo tudi skupen prostor za strokovne delavce, to pomeni zbornico, ki je prej nismo imeli. Pridobili smo tudi lepše prostore za tehnično osebje, administrativno osebje, pa tudi za naše mobilne delavke, za tiste, ki prihajajo od zunaj. Tako da ja, prostorska stiska se je nehala, hvala Bogu. Prej smo se stiskali v šoli in pa v starem vrtcu, zdaj bo pa vse mnogo boljše. Kako je zunanjostjo? Vidimo, drevesa so pripravljena, da jih bodo otroci zalili, pa to ni edina pridobitev verjetno. Ja, zdaj je urejeno igrišče za prvo starostno obdobje, za drugo starostno obdobje pa bomo nekako urejali spomladi, ker zdaj bodo koristili še pač dvorišča in pa pri šoli pa starem vrtcu. Drugače pa ja, drevesa so pripravljena, 10 skupin imamo, 10 novih dreves, tako da bodo otroci danes tisti, ki bodo posadili in zalili tale nova drevesa. Povezava za šolo, načrtovalo se je tudi, ne, da bo povezava z večnamensko dvorano, to je naprej potem še? Ja, to je pa dolgoročni projekt, športna dvorana je nekako v načrtu čez 2 do 3 leta. Takrat pa se bo potem res vse povezalo in tudi športna igrišča od zunaj, okolica, vse se bo uredilo in takrat bo to krasna, krasna zadeva, kajti sedaj je telovadnica že zelo stara in tudi za šolske namene ni več zadostna. Pišite, kakšna je notranjost, kako bodo otroci verjetno bolj udobno tle preživljali čas? Ja, igralnice so večje, seveda so bolj sodobno opremljene, nekaj opreme smo na novo nabavili, nekaj pa smo prenesli tudi iz starega vrtca. Potem ta gibalnica bo zagotovo velika pridobitev, kajti prej smo si delili s šolo, to staro telovadnico. Drugače pa smo mi tudi športni vrtec in smo veliko zunaj. Tako da to podeželsko okolje pa nam itak nudi strašno lepe pogoje za gibanje izven igralnic.